Spoštovane gledalke, dragi gledalci, ljubiteljice in ljubitelji športa, dobro večer in pozdravljeni v še enem tretjem polčasu. V Ormožu se je končal zaključni turnir pokala Slovenije za rokometašice. Celjanke se veselijo končnega drugega mesta. V Celju pa so izžrebali skupine za mladinsko svetovno rokometno prvenstvo, na katerem bo seveda igrala tudi slovenska reprezentanca. V središču se nam bo pridružil slovenski selektor Sebastian Oblak. Ostanite v naši družbi. Slovenska moška rokometna reprezentanca je na prvi tekmi kvalifikacij za nastop na svetovnem prvenstvu 2023 v Celju z 31-34 izgubila proti Srbiji. Glede na potek tekme so Slovenci iztržili ugoden izid, ki ohranja nekaj upanja na končni uspeh na povratni tekmi v Kragujevcu. Do sredine prvega polčasa v lepo polnem Zlatorogu sicer ni kazalo na zmago Srbov, ki so si občutnejšo prednost prvič priigrali v finišu prvega polčasa, ki so ga dobili 4 goli razlike. Ko je Srbija, ki je mrežo Slovencev rešetala iz vseh pozicij, še zlasti pa iz položaja krožnega napadalca, povedla za 7 golov, je kazalo, da bo povratna tekma v Kragujevcu le še formalnost. V zadnjih 15 minutah je Slovenija vendarle zaigrala precej bolje in predvsem na krilih Blaža Janca do konca tekme razliko uspela zmanjšati na 3 gole. Logično je, da smo se mi pripravljali, da bomo na koncu iztržili pozitiven rezultat, ampak dejstvo je, da tako kot smo se že pogovarjali o teh stvareh, ampak dobro, zdaj iskati alibijo, pa tega tudi jaz nisem za to. Tako da, ja, nismo odigrali tako, kot bi mogli. Koštal nas je prvi polčas, sploh tiste 2 črne minute, kjer so oni iz -1 prišli na -5, se pravi, kjer smo naredili 3-4 tehnične napake, oni so to izkoristili kontra in hiter gol in take stvari se nam ne smejo dogajati. To, kar smo se pri tekmu pogovarjali, dogovarjali in to nam je ušlo iz rok. Drug polčas spet isto, kjer smo malo začutili, da bi lahko ujeli, spet falimo eno kontro, drug zicer, drugo kontro, tret zicer in tako naprej. Tako da, ampak ja, lahko pa nekaj pozitivnega povlečemo iz tega, se pravi zadnjih 15 minut, kjer smo z neko hrabro in nekim karakterom iztržali še zmeri za nas ugoden izid. Mi smo njih pričakovali, da bo tako, nismo pričakovali pa nas takšne. Treba čestitati, Srbiji danes so bili boljši, še en polčas se bo igral dol. In upam, da bomo gledali drugačno sliko. Problem je bil na koncu prvi polčas, ko smo igrali, nismo se uspeli obraniti, ampak smo pol v 1-2 minutah poklonili v bistvu nekako 3-4 žoge. Oni so to izkoristili v 3 minutah, naredili 4-0 in tam so začeli vsi problemi. Na koncu, hvala Bogu, se uspeli malo vrniti, razlika ni prevelika. Treba je vrjeti, da lahko gremo še naprej, ampak s tako igro sigurno ne. Vsi smo si želeli zmage, sploh, ker smo vedeli, da bo dvorana skoraj polna. Rad bi se prvo zahvalil vsem, da so nas prišli spodbojati. Vedno je lepo tu igrati pred toliko gledalci. Ampak jaz mislim, da je danes bila predvsem obramba tista, ki ni delovala tako, kot smo si zamislili. Jaz mislim, da je na koncu še bilo dobro, da smo se vrnili na samo 3 gole. In verjamem, da lahko tam obrnemo vse v našo korist. Slovenci so bili večji del tekme neprepoznavni v obrambi, saj so Srbi zlahka dosegali zadetke in se na koncu zaustavili pri 34 doseženih golih. Vemo, da pri rokometu najbolj pomembna obramba. Prvi polčas so nas razbijali iz posod. Vsak je imel 10 sekund časa je zadev, ampak to je šport. Danes smo bili slabi v obrambi, treba priznati temu si in gremo dalje. Še 3 dni do druge tekme in bomo videli, ko bo. Če ti v napadu narediš 3 tehnične napake, grejo 3-4 kontre zaporedoma, tle v brambi ni, zmer 1-1 in gotovo, ne, z golmanom. In tle ni, tle smo se pravim, mi smo iz ene napake v drugo šli in to je tist, kar pravim, ne glede na vse skupaj, ne imamo mi vrhunske igralce, pa se te stvari dogajajo, ne, tako da, kaj ćemo.
Selektor Uro Zorman je po tekmi opozoril tudi na preveč izgubljenih žog oziroma tehničnih napak, kar je bila težava Slovenije že na tekmah proti Italiji. V bistvu se vse veste na konc koncev, tudi si ste videli, nabrž tisti, ki se spozna rokomet, je to tako je in kaj lahko naredimo že, ko smo se pogovarjali že proti Italiji, smo imeli prvo tekmo, ne vem, 11 tehničnih napak, 14 zicerev, drugo tekmo smo mogoče malo zmanjšali, danes se nam te stvari ponovijo in to je to. Povratna tekma bo v soboto ob 18. v Kragujevcu. V slovenskem taboru verjamejo, da imajo kljub zaostanku 3 zadetkov še vedno možnosti za skupno zmago in uvrstitev na svetovno prvenstvo. Vemo tudi, kako gre njihova mentaliteta od ogromne euforije, hitro tudi dol pade, tako da se pravi, mi imamo še zmeraj aktiven rezultat, res da je rezultat visok, da bo mogoče treba zmagati za 4 gole, ampak vsem, sem vam rekel fantom glave gor, gremo tja še 60 minut zadnje borbe in dostkrat smo tudi dokazali na tujem, da lahko igramo en super rokomet in jaz mislim, da po današnji tekmi, po današnji analizi, če lahko tako rečem, so sigurno oni več kart odkrili kot mi, oziroma smo mi več neumnosti naredili kot oni in iz tega moramo izhajati. Smo že zgubljali za 7, ne? Lahko bi bila popolna katastrofa in dejansko šli v Srbijo brez kakršne koli možnosti in mislim, da smo s tem mini povratkom še vedno si ohranjamo vse poti odprte. Skupni zmagovalec se bo uvrstil na svetovno prvenstvo, ki se bo januarja 2023 začelo na Poljskem in Švedskem. V 6. krogu košarkarske lige za prvaka je Helios v Podčetrtku z 89-76 premagal Terme Olimio. V ligi za obstanek je Zlatorog zmago proti Hopsom v 3 Lilijah potrdil obstanek v prvi ligi. V Šentjurskem Hruševcu pa so bili gostitelji v lokalnem obračunu z 89-77 boljši od Rogaške. V Hruševcu smo videli sijajen uvod gostiteljev, ki so povedli z 19-0 po 2 minutah odmora Damjana Novakoviča in zamenjavi celotne peterke Rogaške, pa se je njihova prednost povzpela na neverjetnih 27-1. V drugi četrtini so Šentjurčani vodili že z 32 točkami razlike. V drugem polčasu povsem drugačen obraz Slatinčanov, ki so z agresivno obrambo oduzeli nekaj žog gostiteljem, pri katerih sta zaradi poškodb manjkala Holmes in Popovič, ter prednost Šentjurja uspeli zmanjšati na 11 točk. Kuharjevi varovanci so navkljub vsem pritiskom Rogaške tekmo na koncu mirno pripeljali do zmage. Prvo, kar je, kot sem že prej omenil v prejšnjem vašem prijatelju, fantje niso spreminjali pravil med igro v obrambi. Ne. Mi imamo pravila, ki se jih moramo držati do sedanjih tekmov v večini primerov, ker se vsak nekaj spomne in spremeni pravila obrambi in definitivno vnese zmedo. Držali so se pravil, igrali smo agresivno obrambi in napad je zaradi tega tudi stekel. Drugi polčas je Rogaška veliko bolj agresivna. Mi utrujeni posebej na poziciji Beko, Rikalo je popolnoma izčrpan bil. Nervoza, mlada ekipa in zaradi tega tudi kar nekaj izgubljenih žog na sredini igrišča. Tu se vidi izkušenost in tudi tekmovanje, ki ga igra Rogaška, je teže, s tem dobijo veliko več izkušenj. Naši pa mogoče zaradi mladosti in neizkušenosti in tudi 2 igralcev, posebej našega Johna, se je videla neka defenziva in potem ni več napad stekel tako kot prej. 2 stvari se mi še niso zgodile v moji karieri. 19-0 za nasprotnika, to je prva, druga pa, da sem bil presiden celotno petorko poslati na klop. Sicer niti druga petorka, ki je prišla na igrišče, ni bila kaj bolj razpoložena. Prišli smo s mislenostmo, mi imamo 8 zaporednih zmag, mi igramo tu neko ligo za obstanek in mi smo tu zdaj prvaki NBA lige in mi bomo to zmagali tako drugače. To je sramotni odnos do igre in če zdaj odgovorim na vaše vprašanje, se pravi ja, ko pa zaostajaš 30 pik, težko tekmo zmagaš. Vse prideš do, ne vem, 11, lahko bi tudi do 8 ali do 6 pa ne bi zmagali, ker smo imeli prevelik zaostanek, ker smo uspeli do 16. minute dobiti 2 tehnične in narediti 2 faula, koš faul in en faul kot posledica obrambe, se pravi tragičen prestop, ki se je končal tako, kot se je končal. Po porazu Hopsov v Laškem ima Šentjur pred Polzelani spet zmago prednosti.
Za Šentjurčane bosta v boju za drugo mesto v ligi za obstanek, ki še vodi v četrtfinale, bržčas ključni naslednji tekmi. Gostovanje pri Zlatorogu v Laškem in domač obračun proti Hopsom. Ja, mislim, da greš, Hopsi gre kar Rogaški v Rogaško. Če Rogaški, v Rogaški oni zgubimo, mi pa v Laškem zmagamo, je konec. Tudi, če mi doma zgubimo proti njim. Ne. Ampak jaz mislim, da s tako igro, z vračanjem vse enega igralca nazaj do Hopsov, jaz mislim, da lahko držimo to našo prednost in dosežemo tisto zaželeno osmo mesto. Ne glede na poraz v Hruševcu, si je Rogaška že zagotovila prvo mesto v ligi za obstanek, kar pomeni, da se bo kot sedmo uvrščena v četrtfinalni seriji na dve zmagi pomerila z drugo uvrščenim moštvom lige za prvaka. Če bom kdo poslušal, bo rekel, da sem neumen ali pa domači idiot, da razmišljam o tem, da smo sposobni sedmega mesta priti v polfinale. Seveda ne stekmo, kakor sem je bila danes. Ekipe, ki so morali biti nasprotniki, so premagljivi, izjemo Olimpije, smo v rokah Olimpije. Upamo, da Olimpija ne bo številka dva. Kdorkoli drug bo, bo imel določeno šansu, če bi zbiral, bi zbral v prvi vrsti, ne vem, po četrtek Šančur ali pa Iliriju, v drugi vrsti Helios ali pa Krku, Olimpijo pač v tej Sloveniji nobed ne more premagati. Plezavka Janja Garnbret in atlet Dino Subašič sta najboljša športnika mestne občine Velenje za leto 2021. Na prireditvi Športnik leta 2021 so za najboljšo ekipo pričakovano izbrali rokometni klub Gorenje, ki je v lanskem letu četrtič v zgodovini kluba postal državni prvak Slovenije. Plezavka Janja Garnbret ima za seboj izjemno leto. Na olimpijskih igrah je osvojila zlato odličje, zmagala je tudi v skupnem seštevku svetovnega pokala. Zaradi obolelosti za virusom COVID-19 se prireditve ni mogla udeležiti. Nažalost se današnje prireditve ne moremo udeležiti zaradi COVID-a, se pa iskreno zahvaljujem za prejeto nagrado. Res mi je veliko čast in da sem lahko postala še eno leto več športnica lega mesta občine Velenje. Res imamo vsako leto toliko veliko vrhunskih športnic in športnikov in to v vsaki občini, da ni več samo umevno, da postaneš najboljši športnik oziroma športnica, ker imamo vsako leto toliko veliko vrhunskih rezultatov. Tako da sem izjemno hvaležna in vesela za to nagrado. Vsem pa želim, da uživate v preditvi in upam, da se vidimo naslednje leto. V moški konkurenci je med tremi nominiranci največ glasov prejel atlet Dino Subašič, ki je v lanskem letu v državnem prvenstvu in pokalu Slovenije zmagal v skoku v daljino. Sicer nisem najbolj zadovoljen z lansko sezono, ker vem, da so še rezerve in vem, da lahko še dost napredujem. In sigurno je pa to neka motivacija za letošnjo sezono, ko bo to prav prišlo. Ne? Med ekipami so pričakovano slavili rokometaši Gorenja, v lanskem letu državni prvaki Slovenije in polfinalisti Evropske lige EHF. Take stvari so za športnike lepe, lepo je, da tudi mesto oziroma športna zveza to opazi, naš trud, naše delo, naše uspehe in to je še ena tista, mreko tisto potrdilo, da smo na pravi poti. Lanska sezona je bila izjemna. Ja, lansko sezono res je na koncu ta zaključek je bil nam zelo uprit in smo res nekako potegnili maksimum iz sezone, ampak športu je pač tako, da včeraj ne obstaja, je samo jutri, pač treba je vsak dan na novo potrditi in jaz mislim, da treba gledati v prihodnost in na to malo kar pozabiti, ker vemo, da v športu, če sediš na starih lovorikah, prihodnosti nimaš. Velenčan je v aktualni sezoni lanskega dosežka na domači sceni skoraj zanesljivo ne bodo ponovili. So pa za nov odličen rezultat še vedno v igri na evropski sceni. Letos mogoče smo imeli malo slabši start, nabrali smo si kar nekaj to zaostanka, ampak ni za to, mi bomo dali vse od sebe, pač če se ne priloži kakšna priložnosti bomo izkoristili, ampak na koncu koncev tudi nam dejansko ni bil nekako nek primarni cilj, da smo prvaki. Smo pa hoteli biti kot nekako, da rečemo, konkurenčni, ostali mogoče malo bolj kot trenutno kaže lestvica, ampak
smo pa mogoče v Evropi naredili preboj med 8, kar pa nekako, bom rekel, res, da nihče ni pričakoval, smo pa tukaj naredili nek zelo dober rezultat. Z lanskimi dosežki velenjskih športnikov, ki so v velenjsko občino prinesli medaljo iz olimpijskih in dve medalji iz paraolimpijskih iger, so zelo zadovoljni tudi v Velenjski športni zvezi in na mestni občini Velenje. Najprej seveda sem zelo vesel, da smo se lahko dobili takole v živo in da smo lahko te vrhunske rezultate naših športnikov in športnic obeledanili tudi takole v živo. Tako kot vedno rečem, za mene so vsi športniki in športnice zmagovalke, in zmagovalci, seveda pa je vedno treba potem izbrati tistega najboljšega oziroma najboljšo. Pravzaprav je bilo letno odlično, če bi na vseh področjih bilo tako dobro, potem bi danes govorili o superlativih. Velenje je pokazalo v preteklem letu, da ima odlične športnice in športnike, da smo dosegali kolajne na olimpijskih igrah, na svetovnih prvenstvih, evropskih prvenstvih, postali državni prvaki, skratka veliko dobrih zgodb se je zgodilo in jaz sem izjemno ponosen na vse te športnice in športniki, ki so dokaz, da je Velenje mesto priložnosti za mlade športnice in športnike, da imamo dobro infrastrukturo in da se splača seveda tudi v prihodnosti graditi to športno področje, predvsem zaradi naših otrok. Velenjska občina iz občinskega proračuna za delovanje športnih društev ter vzdrževanje in izgradnjo športne infrastrukture vsako leto namenja znatna finančna sredstva. Ja, specifika pri nas je ta, da pravzaprav športni klubi imajo brezplačno infrastrukturo, tudi obratovalne stroške, v večini primerov pokrivamo, tako da lahko rečemo, da vzpostavljamo vse pogoje za normalno delovanje, ne da bi obremenjevali posamezne športna društva in klube. Poleg vsega tega, teh sredstev gre preko 4 milijone evrov, poleg vsega tega pa seveda lahko povem, da vsako leto objavimo razpis, preko 500 tisoč evrov tudi razdelimo med vse klube in društva in lahko rečem, da je to tudi tisti prispevek lokalne skupnosti. Vesel sem, da se klubi ne pritožujejo, da ni negativnih očitkov, ampak da so predvsem pohvale, zahvale in to kaže na to, da imamo v mestni občini Velenje seveda primerno odnos do športa. Posebna gosta prireditve sta bila bronasta olimpika Gloria Kotnik ter glavni trener slovenske reprezentance v smučarskih skokih Velenčan Robert Hrgota. Mi je včasno, me veseli, da me v domačem okolju, čeprav že nekaj časa nisem bil v Velenju, me tako lepo spremejo in me veseli, da spremejo naše rezultate in ja, rekel, tudi mi smo zelo veseli za te uspehe letos. Med športniki invalidi sta bila v lanskem letu najboljša Diandra Bekčič in Gorazd Franček Tiršek. Košarkarica Lana Isejnovski in nogometaš Mario Mika Rokavec pa sta najboljša športnika občine Rogaška Slatina za leto 2021. Za ekipo leta so izbrali moštvo nogometnega kluba Rogaška, ki se je v lanskem letu uspelo uvrstiti v drugo slovensko ligo. Članica košarkarskega društva Janina, Lana Isejnovski, je v ožjem izboru premagala karateistko Lauro Potisk. Pa nek dokaz, da sem na pravi poti, da se trdo delo pa trud vedno poplačata. Lana Isejnovski je v letu 2021 največji uspeh dosegla slovensko kadetsko reprezentanco, ki je na challengeu na Portugalskem osvojila prvo mesto in se uvrstila na letošnje svetovno prvenstvo do 17 let. Pa čez celo sezono je bo ful nekih odrekanj, treningov, polno nekega sekiranja, če lahko temu tako rečem, za vsako tekmo, kak sem jo odigrala, če je bilo v redu, če sem se dosti dokazala. Mislim, da je veliko bilo odrekanj, najbolj odrekanj pa velik treningov. In kako je najboljša športnica Rogaške zadovoljna z letošnjo sezono, v kateri kadetsko reprezentanco čaka nastop na svetovnem prvenstvu? Lahko bi bilo boljše, mislim, da je lahko vsakič boljše, pa da lahko vedno boljše pokažemo, ampak glede na to, kakve so bile situacije s to korono, pa mislim, da se je vredo iztaklo. In kakšni so dolgoročni cilji 17-letne Slatinčanke? Kratkoročne, da se pokažem na treningih za reprezentanco, koliko sem sposobna, pa koliko še lahko pokažem na ostalih tekmovanjih. Za naprej pa mogoče kaka tujina ali pa bomo videli, kako bo vse čas prinesel skupaj.
V nogometnem klubu Rogaška so se razveselili nagrade za ekipo leta ter priznanja za najboljšega športnika v letu 2021. Mislim, da nam je lani res uspelo to, kar smo si zadali, ko smo pač po spletu okoliščin pa korone izpadli iz druge lige, smo se pol, hvala Bogu, ekspresno vrnili in zdaj samo nadaljujemo to zgodbo, tak da. Sem počaščen, da so me izbrali za športnika leta. Rad bi se zahvalil vsem v klubu, trenerjem, soigralcem, ki so pripomogli k temu in pa vsem članom, ki delujejo za dobrobit NK Rogaške, tudi predvsem upravi, ki ima tukaj veliko zaslugo, da smo, kjer smo, in pa seveda navijačom, ki nas vedno spremljajo in so tu z nami. Tak da. Nogometaši Rogaške so se v lanskem letu vrstili v drugo slovensko ligo. V letošnji sezoni so v jesenskem delu osvojili odlično tretje mesto in že trikrat menjali trenerja. Bilo je kar malo turbulentno, bi lahko rekel, kaj se tega tiče, ampak vemo, kaj pač moramo. Zdaj, to je posel, treneri se menjavajo. Mi smo tu, da pač damo tisto svoje na igrišču. Zdaj, malo tudi sreče je potrebno, vsak je toliko in pa mislim, da to na ekipo nič kaj ne vpliva. Tako da. V vodstvu Športne zveze in občine Rogaška so z dosežki slatinskih športnikov zelo zadovoljni. Iz občinske blagajne za delovanje športnih društev in izgradnjo ter obnovo športne infrastrukture vsako leto zagotovijo znatna sredstva. V letu 2019 smo za šport in investicije namenili 567 tisoč evrov, v letošnjem letu pa kar 1 120 000 evrov, kar je 15% primerne porabe, torej sredstev, ki jih občina prejme za obvezne naloge. In če to primerjamo z 11,5-milijonskim proračunom, kar se tiče lastnih sredstev, gre za, po mojem mnenju, zavidljivo številko. No in če še povzamem analizo 4 let, ta kaže, da bomo za področje športa, vključno z investicijami, namenili 3,6 milijona evrov. In zadnji večji projekt je telovadnica vredna 900 tisoč evrov, ki jo gradimo pri podružnični osnovni šoli v Svetem Florijanu, kjer je le okrog 50 do 55 otrok tako v vrtcu in šoli. In tudi z takšno investicijo v tej krajevni skupnosti dokazujemo, da si tudi na področju športa prizadevamo za uravnotežen razvoj občine na njenem celem področju. Trenutno Športna zveza Rogaška združuje 26 športnih društev znanstvene občine, približno 2500-2600 članov. Imamo skoraj vsako leto eno društvo več, tako da društva se kar nastajajo. Kar se pa tiče zadnjega leta oziroma zadnjih 2 let, ker lansko leto nismo mogli razglasiti najšportnika, ker je leto najhujše korone, seveda tudi športa ni bilo in potem ni imelo smisla. Zdaj pa, kot smo slišali na sami prireditvi, lani je bilo uspehov še in še za tako občino, kot je naša. In zelo smo veseli, da smo najboljše v športu lahko razglasili pred polno dvorano, ljudi, ki so bili zadovoljni. Veliko smo nagradili mlade, tudi mlade ekipe in to pomeni, da za šport v Rogaški Slatini, po mojem mnenju, vsaj se ni zabat. Sam ocenjujem, da je to plod 10-20-letnega dela aktivnega na športnem področju, pa ne le občinske uprave, ampak trenerjev, funkcionarjev, sponzorjev in še bi lahko našteval. V največji meri pa seveda športnic in športnikov. In tist, kar se tiče občine, seveda je, da zagotavlja kvalitetne pogoje za vadbo v različnih športih, tudi za rekreacijo in polna dvorana danes na prireditvi je samo dokaz, da ljudje to cenijo in da ocenjujem, da se jih čedalje več tudi ukvarja z športno aktivnostjo. Mi pa se trudimo, da bi z investicijami na športnem področju predvsem zagotovili kvalitetne pogoje za tekmovalni šport in to nam očitno tudi uspeva. Košarkarji Rogaške so v lanskem letu osvojili 3. mesto v državi. V prihodnosti imajo prvoligaške ambicije tudi nogometaši. Lahko tako majhno mesto finančno prenese prvoligaški moštvi v 2 najbolj popularnih moštvenih športih?
No, jaz mislim, da je že zdaj Rogaška Slatina fenomen, ker v dveh skoraj najbolj popularnejših športih v naši državi, košarki in nogometu, igrata članski ekipi v prvi oziroma drugi ligi, pa ne za nemarljivo vlogo, ampak kot ste omenil, tretje mesto poleg Olimpije, Krke, Heliosa in podobnih ekip je spoštovanja vreden rezultat, tudi nastopanje v ABA 2 ligi je velika priložnost in promocija Rogaške Slatine in konc koncu tudi države. Me pa veseli, da tudi v nogometnem klubu so izredno aktivni in seveda z lastnimi sredstvi vodilnih in z številnimi sponzorji uspejo dvigovati nivo dela v tem klubu, kar se pozna tudi na rezultatih ne le članske ekipe, tudi v mlajših selekcijah. Pa mislim, da klub deluje dobro, dobro stoji. Zadnjih dveh leti so naredili res pač ogromen korak naprej in mislim, da s takim delom lahko čez par let pričakujemo v Rogaški prvo ligo. Prireditev športnikov Rogaške so popestrili plesavci in plesavke, Tajda Korče in pevec Dejan Vunjak. Največji aplavz pa je požel košarkar Rogaške Ron Jackson, ki je dokazal, da ni samo odličen košarkar, ampak da se odlično znajde tudi pri igranju saksofona. Tvoj trenutek je zdaj, tvoj trenutek je zdaj. Izbrano za vas. Mi smo družina. Trgovine Jager. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikacij tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Borza nepremičnin, nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Posredujemo pri prodaji vaše nepremičnine in ponujamo možnost odkupa. Sestavimo pogodbo za vse upise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujemo in še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Novo v Celju. Bar Meduza ob celjskem letnem kopališču. Odprto celo leto, tudi takrat, ko bazen ne obratuje. Vhod iz Savinjskega nabrežja. Dobrodošli. Bar Meduza. Tvoj trenutek je zdaj, tvoj trenutek je zdaj. Izbrano za vas. Mi smo družina. Trgovine Jager. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. Tukaj in zdaj se bije čas.
ujameš ga težko. Mineva, odseva, odhaja noč, zavet je jutra to. Greš, kjer koli boš, če v srcu bo temno, ozri se k nam, nikdar nisi sam, družina tvoja dom, tvoj trenutek je zdaj, tvoj trenutek je zdaj. Mirne velikonočne praznike vam želijo vaše trgovine Jager. Takole po oglasih smo nazaj v prvem delu nocojšnjega središča. Rokometno bomo obarvani. Ormož je bil prejšnji konec tedna gostitelj zaključnega pokalnega turnirja za rokometašice. Razpletlo se je nekako po pričakovanjih. Nove stare pokalne prvakinje so rokometašice Krima. Velik uspeh pa so z drugim mestom dosegle tudi rokometašice ženskega rokometnega kluba z Dežele, ki so v polfinalu gladko premagale Žalčanke, v finalu pa nudile dostojen odpor tudi favoriziranemu Krimu. Anika Strnat iz celjskega kluba je gostja v našem studiu. Dobar dan. Dobar dan. Kako je potekal prejšnji vikend v Ormožu, rezultatsko uspešno, torej drugo mesto, kako je vse skupaj izgledalo v organizaciji ženskega rokometnega kluba Ptuj, igralo pa se, kot že rečeno, v Ormožu? Če sem dotaknem najprej organizacijo, organizacija je bila dobra, mi smo taj prišli z mislijo na medaljo, dosegli smo drugo mesto, kar je vrhunski rezultat. Bilo je odlično, zelo smo zadovoljni. Po finalu kar velika razlika proti Žalcu, že nekako do polčasa ste rešili vse dvome o potniku v finale. Ja, tudi cilji so bili, da čim prej naredimo neko večjo razliko, da potem gladko pripeljemo tekmo do konca in se zvečer pripravimo tudi na naslednji dan. V finalu po pričakovanju Krim, na koncu razlika 12 golov, mogoče beseda dve o tej finalni tekmi, kako ste zadovoljni s tem, kar ste prikazali proti ekipi, ki sodi med najboljših 8 ekip v Evropi? Mi smo s prvim polčasom definitivno zadovoljni, dali smo jim nek odpor, ni bilo jim glih najbolj lahko. Moramo vedeti, da ekipa Krima je parkrat boljša od nas, pa smo se dostojno borile. V drugem polčasu nas je mogoče malo zmanjkalo proti koncu, mogoče malo izkušnje, ampak rezultat je vsem bil zadovoljiv. Na tem mestu seveda morava izpostaviti, da pri Krimu gre seveda za profesionalno ekipo, v vašem primeru je malce drugače, ne? Večina vas ima ob rokometu še preostale obveznosti. Ja, definitivno je razlika, če nekdo trenira dvakrat na dan, vsak dan, mi pa to delamo ob službi, faksih, drugih aktivnostih in se potem pozna, definitivno. Kje je največja razlika? Je to fizika, širina igralskega kadra? Jaz mislim, da je največ širina igralskega kadra. Oni imajo le tujke, dost tujk, trenira se veliko močnejše na treningih že, kaj šele potem tekme, Lige prvakin. Tako da jaz mislim, da se tukaj naredi največja razlika. Kakšen je bil odziv gledalcev, kakšno je bilo samo vzdušje v finalu, ste bile s tem zadovoljne? Ja, vzdušje je bilo izredno dobro, veliko gledalcev se je zbralo na oba dva dneva, tako da vzdušje je bilo res na nekem nivoju. Ta pokalni turnir zagotovo je eden od vrhuncev sezone, ne? S tem ste dosegli enega od ciljev, sicer pa državno prvenstvo še v teku. Prvi del je za vami, mogoče, če se ozrete nazaj, analizirate vse skupaj, kaj lahko rečete o tej sezoni doslej, kar se tiče državnega prvenstva? Jaz mislim, da v celoti gledano zdaj smo zadovoljni. Definitivno
je bil cilj, da smo nek med samim vrhom, kjer smo. Mogoče je bila kaka tekma, ko smo jo malo slabše odigrali, pa smo vse en izvlekli nek dober rezultat, ampak mislim, da najpomembnejše šele zdaj pride teh 6 oziroma 4 tekme najbolj pomembne. Vi ste novinka v celjskem dresu, kako ste se znašli v novi sredini, pravzaprav po dolgih letih igranja v matičnem Žalcu? Ja, vsekakor na začetku se porajajo neka vprašanja, kako bo, ali te bo ekipa sprejela, kako te bo vodstvo sprejelo. Jaz s tem nisem imela problema, mene so punce zelo lepo sprejele, tudi strokovni štab, zelo dobro, no. Sami pozitivni občutki. Prvi del na vrhu, torej Krim pričakovano, potem pa Mlinotest in vaša ekipa, nekako se zdi, kot da gledamo nekakšen dvoboj, predvsem vaša ekipa in pa Ajdok v tem boju za drugo mesto, tik za vodilnim Krimom. Ja, mislim, da bo tudi naši medsebojni dvoboji, se pravi mi pa Ajdoščina, odločali, kdo bo drugi in kdo bo tretji. Se je ta trenutek. Letos tudi nekoliko spremenjen sistem, igralo se je tudi četrtfinale, v katerem so sicer razlike bile kar visoke. Mogoče en vaš pogled zdaj na ta nov sistem igranja, ko je liga razdeljena na prvi del četrtfinale, pa potem še končnico. Meni osebno je bil tist lanski sistem bolj všeč, ki se je pač si se uvrstil med 4 in potem si igral. Tukaj je samo dodatno, no, 2 tekme več. Se mi pa zdi, da je razlika med tem od 1 do 4 pa od 5 do 8 kar dosti velika. No. Na tem mestu morava povedati, da bi vaša ekipa danes morala igrati povratno četrtfinalno tekmo proti Zagorju, ki pa je ne bo kar nekaj težav, menda v ekipi Zagorja z boleznimi, s poškodbami. Imate kaj več informacij? Ne, točno to je, ko vi isto poškodbe, bolezni. Zato je bila tekma odpovedana. Tekma bo torej registrirana po uradni dolžnosti, s tem boste napredovali v skupino od 1 do 4 in zdaj se bo začel tisti odločilni del, še 6 kol vas čaka do konca. Res je, sledijo tekme za Ajdoščino, Krko in Krimom in potem povratne. Dvakrat ste že igrali z Mlinotestom, že ste dejali, bržčas bodo te tekme odločilne, mogoče beseda dve vendarle več o ekipi Mlinotesta, kot kaže, bosta ti dve tekmi odločili mogoče na koncu, kdo bo drugi in kdo bo tretji. Ja, Mlinotest ima izredno kvalitetno ekipo, do širine, veliko menjav, mogoče celo oziroma kar več kot mi. Odločal bo samo tist, kdo bo tist trenutek na tekmi pravi, kdo bo zadel. In en bo zmagal, en bo zgubil. Mogoče generalna ocena te sezone, nekako se zdi, da je ta prepad med tistim zgornjim in spodnjim delom večji kot prejšnja leta. Kako ste vi vse skupaj doživljali, ko ste igrali z vsemi ostalimi ekipami? Ja, se pozna razlika. Je to zdaj tekma proti Ajdoščini, Krki ali pa je to tekma proti nekom drugem. Definitivno so tu večji pritiski, boljša tekma, več je treba vložiti, kot na tistih tekmih, ki so recimo no, od 5 do 8, ki so mogoče malo kvalitetno slabše. Lani ste bili v Žalcu, nekako Žalec v lanski sezoni, najprijetnejše presenečenje sezone, letos žal izpad iz te modre skupine, precej so se stvari obrnile tudi v vašem matičnem klubu. Ja, res je. Najprej je klub zapustilo kar nekaj igralk, že prejšnje sezone, letos pa sploh. Potem se je tam spremenil tudi vodstvo kluba in bila je neka čist druga ekipa letos in stvari so šle, kamor so pa šle. Že gledate kaj tudi naprej, kar se tiče seveda naslednjih sezon, so nekako vaše misli usmerjene k Celju ali še vse skupaj puščate odprto? Mislim, da so kar misli usmerjene v Celje, da bi še tukaj ostala. Bomo pa videli, kako se bo na konci šlo. V mlajših selekcijah ste igrali za vse, tudi seveda državne selekcije. Prihodnji teden bo ponovno
pauza zaradi reprezentančnih obveznosti še imate, kljub temu, da so, da imate tudi obveznosti, kar se tiče zaposlitve, ambicije, kar se tiče reprezentance, ali ne? Bolj ne. Mislim, da sem se letos odločila, da je pač to glede reprezentance iz moje strani, zaplavila sem neke druge vode, služba in tako. Nisem na tem nivoju, da bi zdaj še bila tam zraven in mislim, da je boljše, da dam priliko puncam, ki si to res želijo in da one začnejo nek svoj reprezentančni. Pravite, da ste zaplavali še v neke druge vode. Kako se pravzaprav da usklajevati vse skupaj na eni strani rokomet, vendar le še na dokaj resnem in visokem nivoju in na drugi strani seveda tudi službene obveznosti? Ja, gre, težko, ampak gre. Dopoldne služba, popoldne trening. Ko si enkrat tok časa v rokometu, je tak nekaj normalnega, da je popoldne še nekaj. Tako da gre. No. Z moje strani vozim to. Za konec še enkrat pogled torej naprej do konca te sezone. Že sva rekla, Celjanke, ste v ligi za prvaka. Kaj napovedujete, kaj si želite, kaj bi bil nekako idealen mogoče zaključek letošnje sezone? Ja, cilj je definitivno medalja. Zelo dobro bilo, če je bilo srebrna. Ne bom skrivala ambicij, da si želimo biti druge. Bomo pa videli, tekmo po tekmo. Zdaj imamo malo časa, da se pripravimo in tako taktično kot fizično še malo. Potem pa bojo tekme povedale, kje smo. Anika Strnad, hvala za obisk v našem studiju. Srečno seveda do konca sezone. Drage gledalke, spoštovani gledalci, po oglasih bomo nazaj. Ostali bomo pri ženskem rokometu. Pridružil se nam bo selektor naše mlade reprezentance, Sebastian Oblak. Ta teden je bil namreč žreb za svetovno prvenstvo, ki ga bomo v mesecu juniju in začetku julija gostili v Celju, Laškem in Velenju. Slovenke so torej dobile svoje tekmice v skupinskem delu svetovnega prvenstva. Ostanite v naši družbi. Tvoj trenutek je zdaj, tvoj trenutek je zdaj. Izbrano za vas. Mi smo družina. Trgovine Jager. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikacij tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Borza nepremičnin, nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Posredujemo pri prodaji vaše nepremičnine in ponujamo možnost odkupa. Sestavimo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujemo in še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Novo v Celju. Bar Meduza ob celjskem letnem kopališču. Odprto celo leto, tudi takrat, ko bazen ne obratuje. Vhod iz Savinjskega nabrežja. Dobrodošli. Bar Meduza. Tvoj trenutek je zdaj, tvoj trenutek je zdaj. Izbrano za vas. Mi smo družina. Trgovine Jager.
Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. Tukaj in zdaj se bije čas. Ujamaš ga težko. Mineva, odseva, odhaja noč. Zavet je jutra tok. Kamor greš, kjerkoli boš. Če v srcu bo temno, ozri se k nam, nikdar nisi sam. Družina, tvoj je dom, tvoj trenutek je zdaj, tvoj trenutek je zdaj. Mirne velikonočne praznike vam želijo vaše trgovine Jager. Takole, po oglasih smo nazaj, še naprej ostajamo pri ženskem rokometu. Slovenija, kot smo že večkrat poročali, bo letos gostitelj svetovnega mladinskega prvenstva za igralke do 20 let. 22. junija se bo vse skupaj začelo v Celju, Velenju in Laškem. Ta teden pa so v celjskem hotelu Evropa opravili žreb skupinskega dela. Nekaj posnetkov iz tega žreba si boste lahko v nadaljevanju tudi ogledali. In Slovenke se bodo v tem skupinskem delu pomerile z Nemčijo, Čilom in pa Mehiko. O žrebu in seveda nasploho prvenstvu in dogajanju v naši reprezentanci pa selektorjem Sebastijanom Oblakom. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. V sredo ste torej izvedeli za tekmice v tem skupinskem delu Nemčija in pa dve države, ki nekako takole na prvi pogled mogoče zvenita bolj eksotično, Mehika in pa Čile. Kako ste iz prve roke zadovoljni s tem, kar vas čaka na začetku tega svetovnega prvenstva? Ja, se pravim, ko ste rekli Čile, Meksiko bi najbolje take ekipe, ki bi se z njimi dalo igrati. Čeprav mogoče nas lahko to malo zavede, jaz sem že malo šel pogledati njihovo prvenstvo, moram reči, da Čile je premagal Mehiko za 6. Mehika je igrala z Argentino neodločeno, tako da po moje bomo mogli se kar dobro pripraviti. Jaz upam, da bomo dobili neke posnetke, da se bomo lahko na podlagi tega pripravili. Nemčijo pa poznamo. Nemčija je že lani tudi na evropskem delovala zelo močno, ampak se vete, če hočemo nekaj narediti, če hočemo prideti iz skupine, se bomo mogli potruditi biti najmanj drugi v skupini in jaz verjamem v te punce in v vse nas, da bomo probali doseči ta cilj. Če pojasnimo malce sam sistem žreba, ne, tu kot gostitelj prvenstva imate pod narekovaje določen privilegij, ne, lahko delno izbirate skupino. Ja, vse ste videli, izžrebajo 3 iz vsake skupine, potem se lahko sam postaviš, bilo je 8 skupin, v eno od njih se lahko damo sami, ampak jaz mislim... Kaj je potem prevagalo, da ste izbrali to skupino? Sigurno te 2 neevropske ekipe, no, tako da tam, se pravim, druge so vse bile tak, da so bile po 2 že na papirju močnejše, tu se pravim, lahko da smo se ušteli, ampak jaz verjamem, da se nismo, da se bo s tem ekipam dali igrati. Se pravim, tudi sem že zelo našo tekme, ki se bo dali tudi pogledati, tako da sigurno bomo naredili na tem, da če smo to zbrali, da bomo potem probali prijeti skupine.
ste pri tem izboru nekako z enim očesom mogoče že gledali tudi naprej, s kom se potem križate v nadaljevanju? Tudi ja, ker tam je ena skupina, ne vem, mi smo bili F, mislim, da G je bila s Hrvaško, tista nam je zelo bila zanimiva, ampak bi se tam potem križali z dosti močnejšo. Tako da tudi tukaj se križamo z, mislim, da z Romunijo, Angolo, Češko, pa Paragvaj. Jaz, po mojih ocenah zna prijeti Angola, kdo je tam na prvem? Češka. Ne, še oni, Romunija. Romunija je tu najmočnejša, bila tudi že evropska prvakinja. Da, mislim, da bo Romunija in Paragvaj šle naprej. Velike skupine je odvisno, če nam uspe, mogoče res z Nemčijo tudi izdržiti pozitivni rezultat, da že prinese seboj dve točke, bi bilo lažje. Ne? Bomo pa, se pravim, nam prvi cilj nam more biti, vsi vemo, da žele reprezentanca ni prišla iz skupine, že mislim, da že zelo na dveh prvenstvih in da res nam je to cilj, da na konc konca tudi ljudje v Celju, predvsem Jure Cvetko, se res trudi s to organizacijo, tudi se vete, to zram potegne gledalce. Jaz verjamem, da če bomo naredili en dober vtis, da bo tudi prišli nas ljudje podpreti in jaz verjamem, da bomo imeli dobro podporo od občinstva. Prevzeli ste ne dolgo nazaj to reprezentanco, nekako vaš povratek, lahko rečeva, tudi v reprezentančni slovenski rokomet, mogoče za uvod, vendarle pogled nazaj, vi ste v štabih naših reprezentanc že delovali v preteklosti. Ja, že kar dolg nazaj smo z Robijom Begošom vodila eno, jaz mislim, da do zdaj najbolj perspektivno generacijo, to je bila generacija letnik 88. Takrat v treh letih nismo zgubili niti ene tekme. Postali smo sredozemski prvaki, potem pa je prišlo malo do nekih, Robi je prevzel člansko ekipo, potem tukaj pri nas so se odločili za Borisa Čuka in ta generacija je potem osvojila četrto mesto na evropskem in peto mesto na svetovnem prvenstvu. Tako da mislim, da je sigurno še vedno najbolj uspešna generacija od njih, od članske ekipi, zdaj še igra Amra Pančić pa Barbara Lazović je zdaj naprej bila Varlec. Bile so še pa tu Maja Šona ali Janković, res, res dobra ekipa. No. Kako je zdaj prišlo do tega sodelovanja, da ste se odločili in sprejeli povabilo Rokometne zveze Slovenije? Moram reči, da sem bil kar malo presenečen. Zdaj že tudi jaz nisem zdaj od mesnin deloval tudi v ženskem rokometu. Dobil sem poziv Marte Bon, če bi to sprejel. Malo sem razmislil, prvenstvo je v Celju, to me je že od nekdaj privlačilo, da bi imel enkrat to možnost voditi in sem z lahkoto sprejel. Jaz mislim, da je to čast voditi slovensko državno reprezentanco. Sestavili ste si tudi že vaš štab, mogoče beseda dve o tem. Ja, to sem res hvaležen tudi reprezentanci, mislim, tem vodstvo, da so mi to dovolili, da si sestavim svoj štab. Uredil sem, mislim, povabil sem k sodelovanju ljudi, ki jih dobro poznam, ki se z njim dobro počutim. To, če lahko naštejem, pomočnica mene je Ines Kaltak, to je moja bivša igralka, tudi je naredila tudi trenerka, zdaj sicer še igra, ampak ima tudi trenersko licenco. Potem je tu Dejan Anderluh, kondicijski trener, ki že sodelujemo vrsto let. Zraven imamo še trenerja vratarjev, Aleša Webra iz Ljubljane. Imamo reči, da z ženo vodita Olimpijo že mislim, da 10 let sama, tako da res ena res človek, mislim, da človek, ki res pozna vratark od, mislim, da od tamalih do članskih in mi je res tu veliko pomoč. Pozdravljam, imamo še potem dva fizioterapeuta, Nejca in Zalo, pa neka noviteta za, posebej za reprezentance je, da sem si izbral tudi trenerja za zmagovalno miselnost, to je Branko Žunec, ki tudi s tem Brankotom že sodelujemo ogromno časa in mislim, da vsaka reprezentanca to potrebuje, tudi članska in verjamem, da bo to samo en dodatni plus. Že ste imeli nekaj zborov, nekaj treningov, pregledali ste seveda letnike in te igralke teh letnikov po vseh slovenskih klubih. Kaj lahko zdaj takole na prvo žogo rečete o tej generaciji? Poznamo seveda
zgodbo iz prejšnjega evropskega prvenstva, ko so Slovenke bile 15. kljub napovedim, da bi lahko osvojili kolajno. Skratka, kje je zdaj pravzaprav ta realnost, potem, kar ste vi videli na terenu, na igrišču? Ja, jaz prvo moram povedati, no, da tudi Gašper, ko je napovedal kolajno, je mlad trener, si je to želel. Tudi ekipa, moram reči, da je sposobna marsičesa. Je pa res, da je imel smolo, da je te prve ekipe imel ogromno poškodb, da mu je to pol, ker se ni se mu to poklopilo. No, tako da jaz verjamem, te punce, ko zdaj vidim, mene so pozitivno presenetile, imajo željo, imajo voljo, imajo tudi znanje, imajo, pogledamo eno, tudi pri nam bo, smo z trenerjem članske reprezentance Draganom Adžičom dogovorjena, da bo pustil mi Valentino Klemenčič, ki bi igral Ligo prvakov. Jaz mislim, da je to ena dodana vrednost tej reprezentanci. Potem imamo tudi Erin Novak, ki je že tudi na pragu reprezentance. Tako da jaz verjamem, se pravim, punce so pokazale željo na te prvi akcije, jaz sem bil pozitivno presenečen in jaz samo upam in verjamem, da zdaj imajo res zgoščene tekme zaradi tega COVID-a in je ogromno mladinskih članskih tekem še je, da ne bi prišli do kakšne poškodbe, ampak verjamem, da te koso bojo stisnale in za neko dobro pripravo jaz verjamem v te punce. No. Boste imeli težko delo pri izboru, je kader širok ali imate pri tem težave, da je nekako ta kvaliteta dokaj ozka, če tako rečem? Jaz na prvi izbor poklical 28 deklet in moram reči, da mi niso čist nič olajšale, da bi lahko iz 28 skrčil malo na 20, na 24. Ampak je tu tako, kot sem prej rekel, natrpan urnik in je prišel kar do nekih poškodb. In iz teh 28, 27, no, ko jih je bilo, dober mes smo tu pet vratark, ki smo jih zdaj omejili na tri, ostalo je pa prišlo do nekih poškodb. Tako da smo, evo, zdaj imamo akcijo v nedeljo, se dobimo v Čatežu, nas bo 20. Plus Valentina Klemenčič, ki jo še za to akcijo posodimo v člansko ekipo, ki imajo še dve tekme s Črnogoro. Na članskem nivoju velikokrat trenerji, pa rokometni analitiki, poznavalci pravijo, da je mogoče včasih svetovno prvenstvo celo večja priložnost kot evropsko, ravno zaradi tega, ker je na evropskem ta kvaliteta večja, ker pravzaprav je vsaka tekma težja, da tukaj pa vendarle iz teh drugih celin je nekaj reprezentanc, ki so mogoče po kvaliteti lažje premagljive in potem lažje neka reprezentanca evropska tudi pride do rezultata. Ja, jaz verjamem, da je tako, ampak se ste videli sami na žrebu, te reprezentance ne dajo v eno skupino. Ne. Vsaki skupini je mogoče ena, ne. Mogoče malo kje, da bi bile dve. Ne. Jaz upam, da bi bile pred nam dve, ampak bomo videli. Ampak sigurno, če pogledamo, bi dali 32 evropskih, ne, ali pa damo svetovnih, se mi zdi, da je sigurno tukaj lažje preboj naprej. Je pa tako, smo se pogovarjali, jaz te punce sigurno igrajo vse mladinke že igrajo pri članicah, pomeni imajo izkušnje, imajo in z neko dobro pripravo lahko tudi premagajo evropsko ekipo. Ne. Vse veste, je pa velik dejavnikov zraven in jaz se pravim, moramo verjeti, zato smo tu in bomo vse naredili, da bomo, tako smo rekli, probali priditi iz skupine. Prvenstvo bo doma, ta faktor gledalcev sploh zdaj, ko verjamemo, da je ta korona preteklost, da bodo lahko spet na tribunah, je verjetno tudi pomemben na takšnem tekmovanju. Ja, sigurno. Predvsem zato se prvenstva organizirajo doma. Ne? Da, jaz sem bil na teh prejšnjih prvenstvih, ki je še bila dovoljena publika in jaz sem uživo. Jaz mislim, da je bilo na teh tekmih Slovenije po 800 do 1000 gledalcev in to sigurno je en dodatni faktor, ki pripomore k boljšem rezultatu ali pa predvsem, če se tekma lomi, da ti da malo energije, malo adrenalina in sigurno je to ena velika prednost, da so lahko gledalci. Praktično bo ta generacija imela že tretje prvenstvo doma, tretjo priložnost pred svojimi gledalci. Je to nekako delano načrtno zaradi perspektive te generacije ali se nekako malce tudi
poklopilo, da Slovenija ravno v tem obdobju to vse skupaj organizira in da so ta dekleta imela tudi nekaj sreče, kar se tega tiče. Ja, jaz mislim, da je tu največji krivec Jure Cvetko, ne, ki vsako prvenstvo res vrhunsko organizira in ko pogledajo, kje bi dali ta prvenstva, dajo Celje, ker je vedno brez problemov, mislim, da je res vrhunsko organizirano in, in mogoče je največji faktor glih to, da so prvenstva v Sloveniji, bom rekel, no, in v Celju res dobro organizirana in je potem bolje to, no, pogoj, ne pa, da je bilo neko na ključe. Prej so govorila o rezultatu te generacije na prejšnjem prvenstvu doma, tudi kadetinje na zadnjem prvenstvu niso bile, ne vem kako uspešne, spomnim se pogovora v tem studiju s Tonetom Tistem, ki je nekako dejal, da se po tem članskem prvenstvu in po koncu te generacije, ki je zdaj na vrhuncu, nekako boji, kar se tiče generacij, ki prihajajo. Kako vi zdaj, ko ste posneli celotno situacijo, gledate na vse skupaj na perspektivo tega ženskega reprezentančnega rokometa? Jaz moram reči, da me ni strah, no, da se ne bojim, da klubi dobro delajo. Klub, moramo vedeti, da res zelo v dveh letih s tem COVID-om je bilo res težko, za posebej za manjše klube, da so to neko obdržali in že če pogledamo našo mladinsko reprezentanco, jaz sem skoraj 100%, zdaj ne vem, čisto, da bi se lahko zmotil za eno, dve, ampak mislim, da imamo 6 igralk, ki bojo šele čez 2 leta, no, mislim, naslednjo leto mladinke, ampak to so letnik 2-4, 2-5. To pomeni, še imajo 2 do 3 velika prvenstva za seboj. In tu imamo igralke, ki ne bojo samo, da bojo v reprezentanci, ampak bojo imele tudi neko vidno vlogo. Tako da jaz verjamem, da jim bo to še fajn prišlo do neke izkušnje, da bojo že dali eno veliko prvenstvo skozi, potem bojo, ko bojo prišle na svoje letnike, bojo imele že eno lepo izkušnjo in mislim, da bo to samo pripomoglo k boljšim rezultatom tudi pol zdajšnje kadetske ekipe. No. Tako da mene ni to strah, res imamo lepo generacijo v zadih, je pa tako, sem rekel, to igra se, tu ko so zdaj igrali za to prvenstvo, malo je bilo smole, malo poškodbe, igral se je na takem čudnem, tak čuden termin je bil in se pravim, jaz, če bojo zdrave punce, bo vredno. Pravite, da dobro sodelujete tudi s članskim selektorjem Draganom Ačičem, vam je veliko pomoč pri vsem skupaj? Jaz moram reči, da me je res preseneto pozitivno, da prvo, da vsi vemo, da je res ikona ženskega rokometa, da je osvojil z budučnostjo 2-krat evropski naslov, da je bil s Črnogoro tudi evropski prvak. Res človek od jutra do večera spremlja, ampak ne samo članske ekipe. On, jaz, ko ga pokličem, ko ga vprašam za kak nasvet, on pozna od kadetin do članic, mislim, da večina dobrih ali pa najbolj perspektivnih igralk po celem Evropi. Tako da je tudi pripravljen pomagati, tako da men pa ni nerodno vprašati, mislim, da se celo življenje učimo in tudi zdaj, ko imamo zbor v nedeljo v Čatežu, bo prišel en dan prej, bo en trening z nami, bomo malo diskusija, malo bo tudi punce motiviral, da jih bo spremljal, da bo imele še večjo željo se dokazati, da bo lahko potem prišle tudi v člansko reprezentanco. Glede na to, da ste selektor, verjamem, da so da dobro spremljate dogajanje na slovenski ženski rokometni sceni, nekako se sezona preveša zdaj v tisto zaključno fazo v končnico v ligo od 1 do 4, 5 do 8 in tako naprej. Kaj mogoče lahko rečete o tej sezoni, kar se tiče državnega prvenstva, tudi če jo primerjate s prejšnjimi, kakšne bistvene novosti, odstopanja, ali gre vse skupaj nekako v smeri, ki ste jo pričakovali že pred samo sezono? Ja, tako se zdaj kaže, je ta vrh se malo zožil. No. Ta vrh, ki je bil 3-4 leta nazaj, ne, ki so, če sam pogledamo, Zagorje, Žalec, Koper, so imeli res ekipe, ki so bile konkurenčne. Jaz mislim, razen Krima so bile tu 5-6 ekip, ki se je lahko enakovredno borilo. Zdaj se mi zdi, da so tu odstopa, Krim odstopa, potem sta pa tu Ajdoščina Celje, potem pa že tudi Krka je kar močno padla, pa so pa tu v enem takem sivem poprečju. Tako da tu me malo skrbi, predvsem to, ko poslušamo, da punce zgubijo neko motivacijo igrati na
za reprezentanco, to nas more skrbeti. Jaz upam in verjamem, da bojo še druge ekipe si vzele za vzgled Celje, Ajdovščino, tudi Krko in pomagala tem puncam, da bojo lažje prihajale na trening, da bojo tudi od tega nekaj imele in verjamem, da bo potem tudi liga močnejša. Mogoče za konec, če beseda dve o vašem delovanju. Sicer v rokometu vodite športno šolo oziroma šolo rokometa, kakorkoli že to imenujeva, pri Celju pivovarni Laško. Delovali ste v številnih moških, tudi ženskih klubih. Skratka, kaj poleg reprezentance še počnete trenutno? Ja, glavni moj je, da vodim rokometno šolo Celja pivovarna Laško. To smo prej, ta šola je bila moja z Alešom Pajevičem 10 let, naredila eno res dobro jedro, potem smo to združili s pivovarno Laško, nadgradili vse to in zdaj, če vam lahko povem, delujemo na 17 šolah, imamo blizu 400 otrok. Jaz mislim, da je res super, super organizirano. Vsako leto damo v klub 35 do 40 igralcev enega letnika, tudi v ženski rokometni klub damo blizu 20 igralk enega letnika, tako da jaz mislim, da je res to super organizirano in to mi je glavni moto, to s tem mislim, da bom kar do penzije to počel, imamo že, se pravim, dobre stike, s osnovnim šolam super sodelujemo, tako da jaz verjamem, da se še bo igralo v Celju rokomet. 22. junija, torej začetek prvenstva, kdaj boste začeli priprave, verjetno ste že naredili načrt? Ja, zdaj imamo v aprilu, tako sem rekel, 18. do 21. imamo en zbor v Čatežu. Potem se dobimo v maju, v maju bomo razdelili na dvakrat po 4 dni ali pa po 3 dni, malo kako bo, ker je še ogromno tekem v ligaških, to moramo še dorečiti. V juniju se pa dobimo 16. 17. junija, potem smo 5-6 dni skupaj, potem se pa začne prvenstvo. Sebastijan Oblak, hvala za obisk v našem studiju, srečno seveda na prvenstvu in seveda tudi v karieri nasploh. Drage gledalke, spoštovani gledalci, s tem smo do konca pripeljali nocojšnji tretji polčas. Seveda tudi ta konec tedna ne bo manjkalo športa na naši televiziji, kar pa se tiče naše oddaje tretji polčas, pa bomo ponovno skupaj prihodnji petek ob 20. uri. Lepe velikonočne praznike, voščim in nasvidenje ponovno prihodnji petek ob 20. uri. Lepo se imejte in lahko noč.